The more you approve of your own decisions in life, the less you feel the need to have them approved by others. Včeraj se je spet nekaj norega zgodil. Gospod Primož Roglič nas je fajn presenetil in spet po eni slabi, po enemu slabemu turu, bounced back, se pravi, prišel nazaj še močnejši in ja, zmagal prvo, rečemo, resno etapo na letošnji Vuelti, se pravi, to je bila četrta. Danes se bomo pogovarjali o tem, kaj mislim, da se bo dogajalo zdaj v naslednjih dneh, predvsem pa na začetku bi šel rad čez vse tele naše akcije, ki jih imamo in dogodek, ki bo naslednji teden v soboto. Tako da ja, to bom zdaj po moje na začetku kar poudaril, tako da lahko preskočite ene, dve minute, če vas to ne zanima. Skratka, prvo gremo pa na akcije. Trenutno je tako, da tisti, ki kupite čelado, če dodate v košarco še očala, čelada je že tako znižena na 99 evrov, če dodate v košarco še očala, bo očala dodatno še znižena 50%. Se pravi, dobite očala casual, so pol ne vem, okrog 15 evrov, športna pa okrog 20 evrov. Tako da, ja, zdajle do naslednje sobote se to pač, ne vem, ko naj še rečem, res je dobra roba, pa v tem cenovnem razredu ni šans, da dobite kaj boljšega. Tako da to je ta prva stvar, ta druga stvar, ASOS ekipe RS, ali hlače, ali majca, se pravi, zdaj so hlače, so znižene, če ob nakupu majce dodate še hlače, dobite oboje za cirka malo čez 200 evrov. Tako da je tudi to še ena, ja, take akcije ne bo več, tako da do sobote naslednji teden imate priložnost, da dobite res po orenk ugodnih cenah. Tisti, ki ste že probali, ki poznate ASOS, ki veste, kakšen je, kakšna je kvaliteta, koliko se dobro obnese, pač, ja, ne vem, da nov pol čez 14 dni, jaz sem videl, da ste imeli neke akcije in tako da pač zdaj se splača, pa pol še na dogodek, vsi lepo povabljeni pol na turo, začne se ob 5, prej bomo imeli še predavanje od Human Performance centra, dve predavanje o prehrani, dve predavanje o treningih, si lahko pogledate v opisu, povezava do dogodka, potem bomo imeli še giveaway, kjer bo Human Performance bo dal en, jaz pravim temu, skoraj kompleten test, tako da bomo imeli za to žrebanje in še za obroče Atom 4S, ki si jih lahko že pri nas ogledate, v vrednosti 1800 evrov. V ta žrebanje pridete pač vsi, ki sledite, ki boste zapravili do takrat več kot 25 evrov na naši spletni strani. Tako da se res plača, vse bomo ročno napisali, se pravi vsak račun bomo ročno napisali, tako da tudi tisti, ki ste prijatelji ali pa ki niste, pač za vse bo isto, tako da bojo lahko žrebani praktičen kdorkoli je zapravil, bo pa tako, da prve dva listka, ki bomo vam potegnili, bosta naključna, pač itak bojo vsi naključni, ampak ne bojo žrebani, pol ta tret listek bo pa tist, ki bo žreban, žrebo bo pa po moje eden, ki ga bomo zbrali iz občinstva, tako da ja, mislim iz občinstva od teh, ki bote prišli na rundo. Tako da, to je to. Pol se bomo zapeljali se prav z našimi ambasadorji v 5, pol bomo pa še kaj, ja, spil kle v sosednem lokalu in to je to, kar se tiče eventa. Prideta še fanta iz Elves Bikes, ki smo dali včer ven podcast, tako da ona da prideta z njimi kolesi, se pravi, kjer ima ta gor tudi ta nove obroče od Elite Drive Helix. Tako da si še to, ti vse, ki zanima, lahko prijavite na testno vožnjo, pišete nam na mail in ja, je to to. Tako da upam, da vas pride čim več. Za naše kolesa Small kolo je zaseden že za vse testne vožnje, ekstra Small je samo za prvo zaseden,
Potem imamo pa še medium kolo, kaj pa zasedem pri vseh, samo še pri zadnji vožnji je frej, tako da ja, tisti, ki še želite sprobati, se prijavite, mislim, da zadnja vožnja pride ob 16:30. Tako da, evo, to je to, gremo zdaj na dogajanje na Velti. Jaz sem že, kaj se je Primož poškodoval, na turu sem rekel, da še vsakič, ki je bilo tako, je pol prišel nazaj še močnejši in ja, je zmagal pol. Tako da upam, da tudi tole leto zdrži, še zmer čut hrbet. Sam včeraj se je že zelo dobro kazal, ki je šel, se pravi, zadan klanc, ki so vsi njegovi odpadali, se je on postavil spredi. Je res, da je bil klanc zelo strm in mogoče za veter je ni toliko pomagal pri unih 13-14 na uro, ko so šli gor. Ampak vsem, on je bil praktičen do zadnjih, ne vem, 2 kilometrov. Je bil ene, koliko 3-4 kilometre je bil spredi. Sam dikteril tempo, ni sploh napadu, ampak je sam pač šel svoj ritem in ta ritem sta mu sledila lahko sam dva, ker sem bil pa kar presenečen, kdo sta ta dva bila, se pravi. Enric Mas, pa še on je bil malo bogi, pa Etveld, mislim, da sem to prav prebral, mislim, da sem si prav zapomnil. Nekoga, ki mislim, da noben ni računil, da bo prišel, rečemo, top 3. Pol v zadnjih 2 kilometrih je ujel še Almeida, pa Landa, pa kdo je še na koncu ujel? O bože, zdaj sem že to pozabil. No, skratka, kar dosti teh glavnih, ki sem omislil, da bojo zraven, jih ni bilo. Se pravi, med njimi vsaj men presenečenje je Carapaz pa Yates. Za ta dva sem pričakoval, ker je bil klanc pač toliko strm, da bo ta zraven, pa jo ni. Tako da zdaj lahko, mislim, saj do konc Velte, če se ne bo zgodil res kakšen blow-up, od Almeide pa Rogliča, jaz mislim, da sta one dva, ta glavne dva favorita za skupno zmago, ker sta edine dva od top 10 zdele, da se dobro peleta na kronometer. Na konci je zadan kronometer in mislim, da vsi drugi znajo zgubiti minuto, če ne še več proti njima. Bi kar dal vsaj v tem trenutku, ni v dva prv drug, zdaj vrsten red, kakšen ga si želimo, je jasno. Ampak ja, mislim, da sta ona dva kar ta glavna favorita. Zdaj, kar je bilo meni zanimiv, jaz sem poslušal Eurošport in tam so že kar so tako govorili, da ne zaupajo, saj ta njihov strokovni komentator je rekel, da ne zaupa, kaj je preveč strokovn muštabo od Red Bulla, da ne ve, če so obrali ta prava taktika, ki so lovili, praktičen pokazali karte že na začetku etape. In ja, s tem bi se načeloma praktičen vsak skor da nekar strinil. Pa tudi pol je Rogla na konc, ki je povedal, ki so ga vprašali, pa če je bila to taktika, ali nekaj v tem smislu je rekel, da ne ga ni ben vprašal, pač da on je tam sam naredil, kar je pač imel za narediti, da ne ga ni ben vprašal, a se dobro počuti, a se ne, ampak da je sam pač bil, pač da so se tako odločili vodilni in da je to to. Tako da ja, je kar zanimiv pol. Danes jutri sem poslušal že Outcomes, kjer je Brunel tudi povedal par zanimivih, predvsem je tale Ojte Brooks, ki je bil lanše pri Bori, je zdaj pri Vizmi in je napovedoval, koliko je pač, oziroma Bori, pa Red Bullu, koliko je Red Bull slab, koliko niso zorganizirani itd. In zdaj je prišel Hvizmi, ki ne bi bili pač njegov dream team in ima rezultate v bistvu še slabše, kakor jih je imel lan. In sta imela zelo zanimivo debato tudi, koliko so kakšni mladi zdaj zelo močni, pa koliko pri kakšnih mladih vidiš, da imajo še možnost, da zrastejo pri, zdaj sta imela za primer Ojte Brooksa, je pa klek, ne vidite, da bo sploh se lahko še izboljšil, da je že prišel na nek plato in da je to tako, da tisti, ki ne gledate, pogledajte si video Outcomes na
YouTube bo meni zelo zanimiv, saj Brunel kar pove, ja, ga je kar za poslušati. Tako da zdaj pa naprej, kar se tiče etap, današnja bo sta zih Caden Groves ali pa Wout van Aert, en od njih dveh po vsej verjetnosti, če ne bo šlo kaj narobe, bo zmagal. Pol imamo šesto, ki sicer je že neki klanca, mislim, da se sta zadan je tretje kategorije, ampak ni strm, se pravi, tam 4-5%. Tukaj, ne vem, mogoče lahko tudi še kakšen presenet, ampak se zna zgoditi, da bo ta ne današnja etapa, se pravi ne peta, ampak šesta, sedma je, upam, da bo Rogla dal majico stran, bomo videli, kako bo. Tudi v osmi etapi je še možno, zato ko je na začetku prve kategorije klanci in lahko tam spustijo neko grupo naprej, bo pa glede na zahtevnost, sedme etape jo bo po moje kar težko kontrolirati, oziroma če peta, šesta, ne vem, a osme etape, no, jo bo kar težko kontrolirati. Pa pol na konc osme je sicer spet tretje kategorije, sicer zelo kratek lanc, ampak je strm, tako da tam se bojo zih favoriti spet udarali. Je pa problem profil trase za, po moje, za zakontrolirati bo kar zafrknem. Pa je pa deveta etapa, ki so pa tri take špice, sicer je cilj v spustu, ampak to mislim, da ta osma, deveta skupi, to bo kar brutalno in zaradi tega mislim, da bojo par osmi, da bojo lahko pustili tudi enih, ja, kar zelo velik gap. Razen, če bo kakšen od favoritev spredi, pač pa logično bojo ulovili, ampak če bojo te, ki ponavadi niso, ki so glih tam okrog desetega mesta skupno, pa mislim, da bojo kar pustili in zna biti v osmi etapi, ko bi rekel, dva boja za prvo mest, mislim, za zmago v etapi, se pravi ubežniki in še zadi te favoriti za GC, pa pa par deveti, pa praktičen je gor dol in tam zna pa, ne vem, kar ne vidim, da bi ubežniki lahko pršel, čeprav ajde, če napadajo na prvi klan že. Ne vem, koliko ti kaj ekipa prav pride, razen, če imaš kakšen defekt in podobno, ampak overall, ja, ne vem, zna biti zanimiva osma, deveta bo ta zihar take, da se zna zgoditi marsikaj. Sploh pri Red Bullu upam, da ne bojo zdale potrošali preveč energije. No. Se bom oglasil spet po deveti etapi, ki bo kaj zanimivega zapovedati. Upam, da takrat vse poteka mirno, vsi da ostanejo na dveh kolesih in da vidimo res dober boj pol še v drugemu pa tretjemu tednu. Tako da to je to. Če karkoli potrebujete, lahko pokličete na WhatsApp, lahko pišete na mail. Ja, smo dosegljivi skoraj da ne skos. V kratkem pa se vračam nazaj s še enim povzetkom, kaj se dogaja in kakšne so moje misli za naprej. To je to. Če hočete imeti kaj lepega, pejte na proofcycling.com, pa si kaj lepega kupite. Pa se vidimo v kratkem. Let's ride!